Pozdravljeni. Tukaj na zraku med oljkami si dnevno vzameva nekaj trenutkov z naju, za skupno kavico in te trenutki so z naju zelo dragoceni. Ob današnjem branju Božje besede sva spet podoživela tisti dogodek iz najinega življenja pred 11 leti in danes bi ga rada z vami podelila to najino zgodbo. No, pa vrnimo se 10. aprilu leta 2009, ko je bil veliki petek. Ravno tako je bil letos veliki petek 10. aprila in ob 3. popoldne se nama je rodil najin tretji otrok Jakob. Nič posebnega, če se ne bi rodil več kot 3 mesece prezgodaj. V današnjem branju Božje besede so najino govorile predvsem besede iz Evangelija in sicer njune oči pa so bile zadržane, da ga nisva spoznala. Ko se sedaj spominjava pred 11 leti, kako je bilo in še prej z našim krščanskim življenjem, je bilo točno tako, kot ga opisujejo te besede. Poznala sva vero, ampak najine oči so bile zadržane. Nisva spoznala Gospoda. In tisti petek, tam v kakšnih 9 zjutraj, je prišel ven zdravnik iz ambulante, rekel, da se malo usedeva v čakalnico, žena je bila notri, in je rekel, poroda ne moremo več ustaviti, rad bi vas seznanil s situacijo, in zapomnil sem se njegove besede, ki so bile take, imate lahko solze in smeh in vse vmes. In tisto vse vmes je tisto, česar mi je bilo strah. In če se obrnemo k današnjim apostolskim delom, kjer piše, srebra in zlata nimam, kar pa imam ti dam. V imenu Jezusa Kristusa Nazarečana vstani in hodi. To je rekel Peter hromemu v Jeruzalemu. In tako nekako sva začutila tudi mi dva danes, da je tisti veliki petek ob 3 popoldne, ko se je Jakob rodil, Gospod nama rekel, v imenu Jezusa Kristusa naj živi. In tako je najin Jakob od takrat z nami in najino krščansko življenje se je korenito spremenilo. Res je. In še zadnje besede, kar mi bi rada še rekla skupaj. Ostanimo doma, tudi po tej krizi. Ostanimo povezani kot mož in žena, povezani kot z otroci. In ostanemo povezani kot družina in predvsem bomo povezani z njim.